Dober večer in prijeten glasbeni pozdrav vam želimo, drage prijateljice in prijatelji oddaje Veter nosi pesem mojo. Začenjamo novo sezono. Poletni dopusti se počasi končujejo in življenje se vrača v stare tirnice. Mi pa smo zelo veseli, da lahko danes v studiu v naši oddaji pozdravimo domačina. Z menoj v studiu je Igor Podpečan. Igor, pozdravljeni. Bravo. Ansambel Igor in Zlati zvoki praznuje 25-letnico. Jubilej, ob katerem ste izdali tudi jubilejno zgoščenko, 25 melodij za 25 let. Ja, kar nekaj časa je minilo od zadnje zgoščenke. Včasih smo bili zelo gosti, kar se tiče snemanja in produciranja skladb. No, mi smo v času od zadnje obletnice, torej od 20 do sedaj, posneli še eno skupno zgoščenko s fanti iz Praprotna, pa še eno instrumentalno. No, zdaj pa je to pred nami, torej 25 let, 25 melodij, tako je tudi naslov albuma. Razveseljiva novica vsekakor za tiste, ki imajo radi veliko skladb na zgoščenki. Ja, in na tej zgoščenki so različne kombinacije, na njej so tudi glasbeni gostje, so tudi posnetki iz prireditve v živo. Pa bi vas prosil, da malo predstavite, kaj vse ste združili na to zgoščenko, po čem ste se ravnali, kaj ste vzeli v izbor, kaj ste ponudili poslušalcem. Ja, nekaj je zgodovine, nekaj je naših uspešnic, ki se mi zdi, da morajo biti na jubilejnem CD-ju. Cowboy Joe je Labodi na Blejskem jezeru. Nekaj pa je tudi kombinacij, ki predvsem s fanti iz Praprotna. Ena skladba je posneta tudi z znano pevko Lucien Lončina. Sicer so pa naše lastne izvedbe, vokalne skladbe, pa nekaj pa tudi za ljubitelje instrumentalnih skladb. Pa še nekaj. Mi smo pred 5 leti, ko smo imeli jubilejni koncert na Studencu pri Domžalah, smo snemali koncert in je nekaj zelo zanimivih live posnetkov in se mi zdelo vredno, da jih dam tudi na zgoščenko, tudi to je gor. Kako ste zaznamovali praznovanje 25-letnice, kako ste si zamislili to obeležitev? Ja, koncerti. Koncerti pa verjetno še kakšen videospot, predvsem pa so koncerti tisto, kar je bila želja, pa da jih realiziramo v okoljih, odkoder prihajamo. Žal v Zagorju letos ne, smo pa imeli v Slovengradcu, kjer sem rojen, pa v Libojah, Slovenska Bistrica, Škofja Loka, to so kraje, odkoder člani ansambla prihajajo. Je teh 25 let minilo hitro, po čem si jih boste zapomnili? Kaj je tisto, kar vam bo zavedno ostalo v spominu? To je kar tako široko področje. Ja, v spominu mi ostaja kar veliko poti v tujino. Preživeli smo nepozabne trenutke v Grčiji, bili smo tudi v Ameriki, Kanadi. 25 let pa mine hitro kot čus, bi rekli v narekovaji. Kako pa se je razvilo sodelovanje s fanti iz Praprotna? Prva pesem, ki jo bomo danes slišali, malo se bo vas prehodila po različnih pesmih, ima naslov Jaz slunco vprašal bom in posneli ste jo skupaj s fanti iz Praprotna. Ta skladba je, mislim, da je že druga ali tretja varianta. Najprej smo jo posneli leta 96, ampak meni je skozi dišalo to po bolj takšnem, bolj ljudskem zvoku, pa diatonični, čeprav diatonične ne igram na nastopih, ampak sem si umislil eno harmoniko, ki ima takšen zvok, pa pevce, kdo bi to pel, ne, in v tretji izvedbi so peli fantje iz Praprotna in meni je ta izvedba najljubša. In to pesem Jaz slunco vprašal bom ansambla Igor in Zlati zvoki skupaj s fantji iz Praprotna bomo začeli današnjo glasbeno oddajo. Ja,
čez nebo se gunca, zlata ladica. To je svetla luca, dobro me pozna. Ona je jedina, njej povedal sem, da noco je za nič, kompet letu grem. Leto nisem hodil njeno kamrico, leto nisem upal, ženil se bom z njo. A potem sem slišal, da ji zameni, da že z drugim hodi, meni se smeji. Ja z lunco vprašal bom, kaj mi se daj storiti je. Mogoče ona mi poznala zdraviti srce. A lunica moči na svetu takih ne deli. Kdor od ljubezni je bolan, se zdravi sam. Čuden vaši svet, mnoge ste nezveste, to za vas ne gre. Časih so falonje, fangele bili, zdaj pa se drugače to kolo vrti. Jaz lunco vprašal bom, kaj mi se daj storiti je. Mogoče ona mi bo znala zdraviti srce. A lunica moči na svetu takih ne deli. Kdor od ljubezni je bolan, se zdravi sam. Igor, 25 let že deluje ansambl Igor in Zlati zvoki. Vaša glasbena pot pa se je začela že prej. In vedno vas rad vprašam, kdaj se je vse skupaj začelo? Kako ste si nabirali glasbene izkušnje in dokam seže vaš glasbeni spomin? Ja, spomin. Jaz se kar dobro spomnim vseh dogodkov. Začelo se pa res z diatonično harmoniko. In to harmoniko sem tam nekje pri šestih letih igral, sicer ne vem, kako dobro sem igral, ali pa kako slabo, ampak imam dokumentirano, imam slike iz male šole, ko sem spremljal otroke, ki so peli, očitno sem nekaj znal zaigrati. Sicer pa je šla potem naprej v glasbeno šolo, Ravne na Koroškem, najprej smo živeli na Ravnah na Koroškem, klavirska harmonika, potem smo se priselili v Slovenjgradec, sem nadaljeval z klavirsko harmoniko. Tam v sedmem razredu osnovne šole me je začela zanimati jazz glasba in smo imeli celo Dixieland ensemble s prijatelji na glasbeni šoli. Pisal sem prve aranžmaje, vendar sem igral pa same takšne inštrumente, ki niso bili v zasedbi. Torej, sem razmišljal, kaj pa bi. Ne? In začel sem malo brenkati kontrabas, pa upisal sem se potem tudi na pozavno. No, in ta pozavna pa je peljala mojo glasbeno pot naprej, najprej srednja glasbena, Maribor. Nekaj časa sem hodil tudi v Graz, jazz in klasiko. Potem pa sem hodil na Akademijo za glasbo, klasična glasba, smer pozavna. Odkot ste jemali spodbude, odkot to talentiranje za glasbo v takem obsegu iz družine to izhaja? Ja, ugotavljam, ja, da to je po očetovi strani, ne samo zaradi glasbe, kasneje bom povedal še tudi zaradi česa drugega. Glasba je kar prisotna bila pri očetu in njegovih bratih, torej mojih stricih.
En stric je bil sploh moj vzornik, ki pa me je včasih tudi kdaj na kakšno veselico sabo vzel, ali pa kar tako, v kako družbo pa sva skup igrala. In vsi brati imajo, očetovi brati imajo zelo dober posluh in so tudi odlično peli slovenske narodne pesme. Tako da jaz mislim, da imam po tej strani posluh. Pa še, no, tisto drugo, ko sem pa prej rekel, pa je, da so imeli in imajo strast do zbiranja različnih predmetov. No, in predvsem so bili to križi, te Kristus, pa ure. Mi imamo doma recimo ogromno ur. No, jaz imam sicer na drugo strast, to je zbiranje harmonik in to ni jih fajn, ker jih ne vem več, kam jih ne dam. Prej ste omenili šolanje, kako je vaša pot potekala po tem strokovnem področju. Kdaj pa se je potem začelo sodelovanje z različnimi ansambli? Ja, torej, ko sem končal akademijo, no, vmes sem še naredil audicijo pri Avsenikih. Sicer želja mojega profesorja je bila, da bi šel igrati v Slovensko filharmonijo. Možnost je bila takrat prosto mesto, žal, ali pa na veselje se ne vem, ali je prav, da nisem tega storil. Potem sem igral še nekaj časa prej na avstrijskem ansamblu, Die Filz Moser Buam. Tam sem se pa tudi prvič srečal z snemalno tehniko, kajti oni so imeli en snemalni studio, pa sem jim pomagal na snemanjih tudi. No in potem se je to odvijalo v tej smeri. Ne. Tudi sam sem nabavil opremo, studio in začeli so ansambli prihajati k meni v Kisovec. Tam sem imel najprej studio, potem pa od leta 99 naprej na Izlakah. Z ansambli sem pa že prej sodeloval kot pisec glasbe. Aranžer, tudi besedil. Kdaj ste prišli v naše konce? Leta 90. Kar veliko glasbenih vlog imate na različnih koncih. Od piscev, besedil, aranžmajev, do snemanja, do izvedbe v takšnih in drugačnih oblikah. Bi si lahko izbrali eno vlogo, ki vam je najljubša? Ne, pa eno vprašanje sem že dobil pred kratkem za časopis, za en intervju, ampak ne morem, vsem je enako fajn. Odkot pa črpate navdih, voljo, energijo, da ste kos vsem tem različnim stvarem, različnim področjem dela? No, vsak dan zjutraj delam jogo, no, to je že ena fajna stvar. Sicer pa najboljše skladbe moje so tiste, ko sem črpal iz neke trenutne situacije, ko sem neko stvar videl, to bilo pa fajn eno skladbo narediti. Ne boš me ujela, je pa tista, ki jo bomo slišali kot naslednjo. Kaki so pa spomini na to pesem? No, predvsem so dobri spomini na snemanje spota, ker naš kitarist Mike ima vedno kakšne nore ideje, no, pa nekaj tega smo uspeli realizirati. Igor in Zlati zvoki, Ne boš me ujela. Prav vsaka vate je noro zatreskana, prav vsaka bi s teboj najlepše šla. Zdaj srčno upam, da mene si boš izbral, če drugo vzameš, ti lahko je žal. Le jaz sem tista, ki bi ti pognala kri, saj boljše se od mene ne dobi. Zato lepotec izbiral, nič več ne boš, poslan si bil, da mi postaneš mož. Ne boš me ujela, ne boš me ujela, svobode ne prodam nikdar. Ker jaz rad plujem, vsakič natujem, zdaj moje je srce kot mornar. Ne boš me ujela, ne boš me ujela, ker konec bo svobodnih dni. Lahko se pogreješ pri meni, kakšen dan, če hočeš prstan, pa pej druga. Noro zatreskana, prav vsaka bi s teboj najlepše šla. Zdaj srčno upam, da mene si boš izbral, če drugo vzameš, ti lahko je žal.
le ja sem tista, ki bi ti pognala kri, saj boljše se od mene ne dobi. Zato lepote si zbiral, nič več ne boš, poslan si bil, da mi postaneš mož. Ne boš me ujela, ne boš me ujela, svobode ne prodam nikdar, ker jaz rad plujem, vsakič natujem, saj moje je srce kot mornar. Ne boš me ujela, ne boš me ujela, ker konec bo svobodnih dni. Lahko se ogreješ pri meni kakšen dan, če hočeš prstan pa pet druga. Ne boš me ujela, ker konec bo svobodnih dni. Lahko se pogreješ pri meni kakšen dan, če hočeš prstan pa pet druga. Lahko se pogreješ pri meni kakšen dan, če hočeš prstan pa pet druga. V 25-letni zgodovini ansambla Igor in Zlati zvoki je jedro zasedbe skoraj od začetka ostalo isto. Štirje ste tisti člani, ki ste že skoraj 20 let oziroma ki so skoraj 20 let prisotni, so pa tudi zanimive družinske zgodbe. Nekateri člani so se menjali in prišli podmladki in celo na istih glasbilih. Kako je bilo s tem razvojem pri vas? Ja, torej štirje člani smo res kar dolgo časa skupaj. Jelka je, mislim, malo čez 20 let, skoraj 20 let je Mike, kitarist, Branko Jan od samega začetka, no, mislim, pa tudi samega začetka. Kar se tiče mladine, imamo dva mlada člana, Boštjan Lašič, ki je sin našega prvega trobentača, Slavka Lašiča, in pa Martin Frece, ki je sin našega prvega basista, Vinka Freceta. V tem obdobju ste bili tudi na veliko festivalih, prejeli ste več nagrad, bi kaj posebej poudarili, kaj vam je najljubše, kaj vam veliko pomeni v tej glasbeni zgodovini? No, na festivalih pravzaprav zelo veliko nismo bili. Dobili smo leta 1998 nagrado za slovenski valček leta, Zlato laska, pa dobili smo še nekaj priznan, tako mimo festivalov, Rubinastega slavčka smo dobili, mislim, da je bilo to, da so imeli Slovenske novice te stvari, pa Jelka naša je dobila dvakrat nagrado za najpevko domače glasbe. To bilo pa po izboru Bravcev Nedeljskega. V ansamblu vas je kar nekaj članov, nastopate pa vse pa vsod. Greste po Sloveniji, greste tudi v tujino, v tujini celo več kot v Sloveniji. Kje se pojavljate? Ja, prej sem omenil, da smo najbolj taka odštekana destinacija je Grčija, ker si nisem predstavljal, da bomo kdaj v Grči igrali, ampak smo igrali leta 2007, Slovenski dnevi, kulinarike, gospodarstva in pa glasbe, no, in je bilo super. To so, če vprašam člane, so to njihovi najlepši spomini, ravno na Grčijo. Sicer smo bili trikrat v ZDA in Kanadi, so bile take krajše turneje. Pa na nemškem govornem področju, Južna Tirolska, se pravi ta del, severni del Italije, Avstrija, Nemčija, Hrvaška tudi. Veliko delate tudi z mladimi ansambli, z najrazličnejšimi ansambli, tudi pri tistem prvem delu, preden pesmi pridejo do poslušalcev, pri snemanju, pri pisanju. Kako pa gledate na te ansamble, ki se pojavljajo, ki jih je veliko na slovenski glasbeni sceni? Če naredite v mislih pregled nad ansambli, ki se pojavljajo na našem področju, kako bi komentirali slovensko situacijo? No, na pohodu je gotovo diatonična harmonika, se mladi, se ogromno se jih uči, tudi ansamblov z diatonično harmoniko je zelo veliko, kvintetov je trenutno bolj malo, pa tudi mislim, da je bolj malo
posla za kvintete v Sloveniji, da večino veselic igrajo skupine z diatonično harmoniko. Sem pa vesel, da je trg za nas še vedno zelo, zelo odprt v tujini. No. Avstrijci, Nemci imajo zelo radi to glasbo, kvintetovsko, klasično. Opažam tudi, da glasba, ki se danes dela, da je če dalje bolj navita, kar se tiče tehnike, kar se tiče hitrosti. Opažam tudi, da ogromno mladine hodi na veselice. Včasih je bila to glasba od 30 let naprej, ne? Sedaj pa mislim, da mladina bolj nori na veselicah. To so recimo neka opažanja. Veliko glasbenikov je samoukov, veliko je tudi akademskih glasbenikov in vsi igrajo podobno zvrst. Kako vi vidite to situacijo? Imate izkušnje z enimi, imate izkušnje z drugimi, kako gre to skupaj, kako bi to komentirali? No, dobro, Slavko Avsenik je bil tudi samouk. Je to en primer, ki dokazuje, da glasba nima meja, kar se tiče spričeval in drugih dokumentov o izobrazbi. Če imaš smisel, če si nadarjen, če ti je poslanstvo jasno, glasbeno, kaj je treba pri kakšni zvrsti narediti, potem ni nobenega problema. Tudi samo osebne izkušnje na snemanjih. Mnogo kateri z diplomo v žepu je imel veliko več težav, da je stilno obvladal stvari napram nekomu, ki je samouk in igra to iz čistega veselja. Ko poslušate pesmi po radiju, po televiziji, se lahko sprostite in samo uživate, ali ste vedno pozorni tudi na stroko, ali vse dobro zveni, ali vse prav zveni, se da izpreči iz te iz tega službenega vidika in samo poslušati, ali ste vedno pozorni tudi na to svojo strokovno plat? Ja, to je poklicna deformacija. Žal se temu ne morem izogniti. Tudi, če karkoli delam, pišem, ne morem imeti glasbe zraven, mora biti absolutna tišina. Pa vedno, ko je glasba, ko je v radiju, ali se peljem, ali doma poslušam vseh možnih zornih kotov, kako je bilo posneto, koliko je basov na posnetku, ne vem, tako pač je. Vas to obremenjuje ali na nek način osrečuje, ko večplastno gledate na glasbo? Ja, meni se zdi samo umevno, ne vem, kakšne občutke imajo druge. Ženske, ne vem, kakšne imajo občutke. Vem pa, da lahko poslušajo, pa peglajo, pa kuhajo, pa vse zraven. Jaz lahko samo eno stvar. Ja, zdaj smo slišali že dve pesmi. Začeli smo skupaj s fanti s Praprotna, potem smo slišali na tako nagajivo, ne boš me ujela, zdaj pa sanjam te. Ja, ta skladba je pa kar všeč. Tudi glasbenikom, tudi mojim glasbenim kolegom na splošno, da je ta skladba zelo, tudi Majko pisana na kožo in ne vem, melodija všečna. No, sem vesel, da tako mislijo. In predlagam, da si jo ogledamo skupaj. Kitara zaigra vse pesmi za srce. Le tebe ni, z menoj te ni in to boli. Plava z morjem, moj pogled želim odpluti stran. O letju, brez tebe bom sam. Časi bežijo, lepo letja ni, nje mi manjkaš le ti. Tvoje modre oči,
Kaj še lani sva mi dva presrečen par bila. Prebujal še me tvoje glas, mi krajšal čas. Razumeti mi lahko, da le spomin imam. Poletju brez tebe zdaj sam. Teče čas naprej, letni časi bežijo, lepo letja ni, nje mi mankaš le ti, tvoje modre oči. Se vam zdi, da je teh 25 let v skupnem ansamblu minilo hitro ali je vse skupaj, kot bi bilo včeraj? Ja, zelo hitro je minilo. No. Ne znam si predstavljati. Ampak tako je. Če bi morali predstaviti svoj tipičen dan, ki je poln obveznosti, kako bi ga opisali? Ja, neke stvari so že povezane s točnimi urami, naprimer služba v glasbeni šoli ali pa termini v studio. Neke stvari so pa povezane z delom po inspiraciji. To je predvsem pisanje skladb ali pa vadenje. Te stvari pač delam takrat, ko mi najbolj paše. Tudi po noči? Tudi. Ja, včasih je pa kakšno stvar nujno naredi, takrat pa pride noč, res upoštev. Kako pa gledate na mlade glasbene talente, na tiste, ki jih izobražujete v glasbeni šoli? Koliko je pri učenju glasbila, na primer, potrebnega talenta, koliko pridnosti in vaje, kaka kombinacija je najboljša? Če pogledate po svojih učencih, tistih, ki ste jih že dali čez, tistih, ki jih imate, ali pa če nasplošno ocenite situacijo? Ja, pa še en tretji dejavnik je, to je, lahko rečemo, ali karizma, ali pa znati nastopati. To je ena taka vrlina. Ne. Mislim, da marsikdo zna, ki zna dobro igrati na odru, igrati, ne izvajati glasbo, ampak tako igralsko, bolj prepričati komisijo. Se pravi. No, kar se tiče pa prvih dveh stvari, pridnost je na prvem mestu. Bolj kot pa nadarjeno se mi zdi, da če si samo nadarjen, to, sam na to se zanašati, ponavadi ti ne uspe vse posod. Veliko otrok hodi v glasbeno šolo, na začetku si izberejo glasbilo, pa še ne vejo točno, ali jim bo to všeč ali ne, mogoče se posvetujejo starši. Kako pa otroka, učenca motivirati k igranju? V tistih letih, v prvih razredih še nimajo neke hude notranje motivacije. Kaj vi kot glasbeni pedagog svetujete staršem ali pa tem otrokom, da bi šli z nekim entuzijazmom, z neko voljo, da bi se sami spravili k igranju, k vajam, da ne bi bilo tistega priganjanja, ki ga gotovo slišite tudi pri svojih zgodbah? Ja, jaz poskušam kot učitelj biti že čim bolj slikovit. Ponavadi razlagam v slikah in mislim, da mi v večini primerov kar uspe. Drugače pa treba je dati
otrokom tudi bombončke, tudi to so, je v narekovajih. Treba je dati tudi kakšne skladbe, ki jih radi igrajo, treba jih je vključiti kakšne zanimive komorne skupine, pa da se še kakšna takšna zvrst igra, ki jim je všeč in to je to. Kaj pa za učitelja, kot ste vi, na primer v glasbeni šoli, uspeh? Kaj je tisto, kar pri učitelju šteje? So to uspehi na tekmovanju, je to dobro odigrana skladba na vajah, je to zadovoljstvo učenca? Kdaj rečete, danes sem pa zadovoljen? Kaj se mora zgoditi? No, v mojem primeru jaz poučujem nizka trobila in pa diatonično harmoniko je uspeh, recimo pri harmoniki, da jih naučim igrati nekje ene takšne skladbe, s katerimi se lahko tudi naprej pomagajo, da se lahko vključijo v kakšno skupino naprej, kakšen ansambl. Pri trobilih tudi, pri bariton sploh, tudi zaradi ansamblov, da lahko naprej. Ostali inštrumenti, pozavna, tuba, pa to pa mi je želja, da se lahko vključijo potem pihalni orkester, seveda pa če imam kakšnega zelo nadarenega učenca, se rad tudi udeležujem tekmovanj. Kako pa postaviti mejo, da rečete, to je pa dobro? Učenci ne morejo zaigrati tako, kot znate vi, se morate zadovoljiti z nižjimi standardi, pa vendarle, kdaj rečete, tole pa zdaj dobro? No, tudi v skladu z njegovimi zmožnostmi. Ne? En, ki je orang talent, pa da on kvadi, je to čisto nekaj drugega, kot pa nekdo, ki komaj dosega standarde. Ampak jaz sem ponosen, da vsak svoje meje presega. To je za mene merilo. Zdaj se bova pa vrnila k eni pesmi, ki je nastala pred kratkim. Eno leto je stara, novejša je, Če sonce ujeti bi znala. Kakje so pa spomini na to pesem, v kakem kontekstu je nastala? Ja, meni je ta viža se mi je zdela v redu, da jo naredimo, da jo naredim za ansambl, pa da je za pojelka. Glede teksta se pa nisem bremenoval, čeprav tekstopiscem po navadi dam prvo vrsto v refrenu ali pa nek motiv, v čem naj piše. Pri tej skladbi nisem vedel, kaj naj, pa sem tekstopis, ki in dolgoletni sodelav, ki tudi Veri Šulinc zaupal, pa je naredila dobro. Če sonce ujeti bi znala. Ko se od meni prebujaš, za me najlepši je Tebi u
skupino Igor in Zlati zvoki ste v teh 25 letih veliko nastopali, veliko ste dosegli, nastalo je ogromno lepih skladb. In če malo pogledate naprej, kaj si še želite? Kaj je tisto, kar bi radi še naredili, še postorili? Kaki so načrti za naprej, za to zasedbo? V preteklosti je bilo kar veliko želja in planov, kakšne stvari je bilo res treba narediti, tudi če si jih sami nismo najbolj želeli, ampak mislim, da smo v eni fazi, ko program imamo z malenkostnimi spremembami vsako leto, uigrani smo, želja je samo, da uživamo. Kako pa gledate na te ansamble, ki zaživijo čez noč in žanjejo uspehe? Kje je ključ do tega, da jih ljudje prepoznajo in da postanejo slavni, če lahko tako rečemo? Kar nekaj takih ansamblov je, ki so kar naenkrat uscveteli. Ja, no, tisto nekaj morajo imeti v sebi. No. Lahko, da je to kakšen pevec, ki je frontman, lahko kakšen odličen harmonikar, ali so to super viže, besedila. Neke stvari delajo prav gotovo prepoznavne, nekatere stvari so poslušalcem zelo všeč. Jaz sem ponosen na to, da sem bil tudi v prvih letih tudi prisoten pri Modrijanih, na primer. Pa še pri kakšnem drugem znanem izvajalcu. Vesel sem, da sem lahko kakšno zgodbo tudi zraven pisal. In če malo pogledate po svoji zbirki, pri tistih pesmih, pri katerih ste sodelovali, ali kot tekstopisec, kot aranžer, kot pisec glasbe, ko si vi zamislite pesem in potem slišite končno izvedbo, ste vedno zadovoljni? Je tako, kot si zamislite? Res je, da je bilo kdaj tudi, je bil kdaj tudi slučaj, da sem naredil skladbo, pa jo je kdo izvajal, posnel in mi je bilo kar malo žal, da ni v njihovi izvedbi zablestela. Ampak zdaj poti nazaj pa ni. Ko pa sami zase ustvarjate pesem, kaj pa mora takrat imeti tista pesem, da rečete, dam žig, dam potrdilo, gremo z njo na snemanje? No, pri nas je bolj obratna pot. Mi se iz posnetka učimo skladbo. Imam vizijo za aranžma, naredim aranžma, vsak dobi svoje note in jo tudi po koščkih sestavljamo skupaj. In potem, ko je posnetek, vsak dobi posnetek, pa se potem naučimo. Za današnjo oddajo ste zbrali še eno, lahko rečem, prav posebno pesem, Tam, kjer murke cveto. Zakaj ste se odločili za to pesem, da jo danes predvajamo? Ja, jaz predvsem zaradi Jelke, ker je Jelka je zapela tudi dve skladbi na solo na našem albumu Uspešnice bratov Avsenik in skladba Moj rodni kraj in pa Tam, kjer murke cveto sta v njeni izvedbi sta odlični. Prisluhnimo torej Murkam, Tam, kjer murke cveto. Plav ves preširno bahal nižno vabi. To dolino zeleno me vleče tako kot nobeno. Nje ja vrikel prijazno pozdravlja me sračko rumeno. A z visoke pečine grad kameno vujo spomine. Spomni Pegama se zasmehlja in si misli vse mine. Ti dolina zelena s krvjo prepojena predraga. Te vedno bom ljubil, nikoli pozabil ne bom.
pravi. Tu dolino zeleno me vleče tako kot nobeno. Kot nobeno. Nje ja vrikel prijazno pozdravlja me srajčko rumeno. Srajčko rumeno. A z visoke pečine grad kameno. Ma se smehlja in si mislil se mine. Ti dolina zelena s krvjo prebojena predraga. Te vedno bom ljubil, nikoli pozabil ne bo. V 25 letih ste doživeli marsikaj, se tudi kalili, izoblikovali uspešno glasbeno skupino. Kaj pa je rdeča nit vašega ansambla? Kaj je razpoznavni znak? Kaj je tisto, kar vas loči od drugih ansamblov? No, že prej sem omenil, 4 člani smo. Verjetno je to, ne, vsak je na svoj način razpoznaven. Gotovo Jelka s svojim vokalom, Mike tudi svojo kitaro. Načinom igranja. Verjetno jaz tudi imam kakšne posebnosti in pa naš klanitist Branko tudi. Sicer pa poskušam pisati glasbo prepoznavno, za, da nas prepoznajo in aranžmaje. Način igranja, vse to so stvari, po kateri nas poznajo. Se pojavljate tudi na družabnih omrežjih, kako je spletno stranjo? Ja, imamo tudi spletno stran. Va. Igor in Zlati zvoki.com in pa profil na Facebooku, tako da sploh tako je, da je spletna stran bolj ena takšna ne ažurirana, ampak bolj takšna, da nas malo pokaže, kakšni smo, ampak tiste dogodke, ki so pa sveže, pa seveda ažuriramo na Facebooku. Zdaj smo že zakorakali v jesen, mesec september je tukaj, nekaj mesecev nam je še ostalo do konca leta. Kaj si še obetate od teh preostalih mesecev tega leta? Ja, nekaj koncertov še, jubilejnih, pa seveda nekaj nastopov pri nas in v tujini. Pa rad bi še kakšen video spot posnel, no, to je tisto, kar najprej pomislim. Oddajo bomo glasbeno sklenili s pesmijo Nocoj, ko srček me boli. Kako pa je s to pesmijo? Kdaj je nastala? Kaki so spomini na njo? No, naslov za to skladbo sem pa dal Veri, da napiše tekst. In kadar jaz dam naslov, njej je tekst zelo hitro gotov. Spot, kar se skladbe tiče, se predvsem spota spomnim, ki smo ga snemali pod Kumo pri Medvedu. Čudovito okolje. In pa spet ena zgodba, ko in spet je Mike tist, ki je, no, v tem spotu malo kratko potegnil, ker smo ga zalili z vodo, ne? Ampak drugače je bilo pa vajen. Ob koncu najnega današnjega klepeta še enkrat čestitke za teh 25 let, za to jubilejno številko, ki ste jo zaznamovali tudi z različnimi koncerti. Zahvaljujem se vam, ker ste se odzvali našemu povabilu in pošljite pozdrave tudi preostalim članom ansambla. Upam pa, da se na tem mestu še kdaj srečava, tudi v kratkem. Z veseljem. Hvala lepa. Hvala pa tudi vam, drage gledalke in gledalci, za pozornost za prvo oddajo v novi sezoni. Kar nekaj jih še bo. Ostanite z nami. Bila si moje dekle, pa zapustila si me. Čeprav sva še včeraj, sladko objemala se. Zaradi majhnih stvari, prepir se velik zgodi. Še trma pomaga, da konca videt mu ni. Nocoj, ko srček me boli, spati mi ne pusti. Mi rad, tak meni stisneš se, ni
tražiš me. Nocoj to srček me boli, na vso moč, ker te ni od tebi bi sladko zaspal in se zjutra zbudil zdrav. Sladko zaspal in se zjutraj zbudil zdrav.